Garač. Da se roke umivaš? Ja, ej, šta sem še oblikal. Moram pa nekaj popil na tole, vaj. Zemira sem pa po tepu zel, veš? A ja? Ja, ja. Ne, ne, jaz bi zelo se hvalite. Da, da. Mmm! Oš probo? Ne, ne. Ha? Da se ga ne dam. Evo, kdo pa tam visi? A nač ni not. Lega, ta se pa slin tle. Ja, ja, ja. Daj le vorček si podstav, če ne bo vse mokro. Na tlešče nekaj, a? Sjep, sjep.